Ok, Timo, po pogledam kar ti v akcijo, ne? Dobre. Samo ne predu. Ne bo. Samo osem vprašanj. Samo osem, dokaj ja znam. Se, dejansko. Probamo govoriti tako stavko, gdje vam ga zajebati. Ok, rečemo kako se poznaš. Plan. Ok. Oh, plan. We have a plan. Ok, spremno. Ali ste še nedolžni? Ja. Na letošnjem kolu bomo je žegno, bo poleg letečih kuhov nastopila skupina The Gang. Je. Prav bo. Ja, že špilo. Ja, zdaj kaj bo pa je. Pogoj za nastop na festivalu je rok prijetno slovenske ljudske pesme. Vi ste za svoj prijetno izbrali dobrani hit za slovo Pričo Pičo Šo, ki je že predvsem časa del krajevne rock folklore. Ali to pomeni, da je v bistvu si obsoti rock and roll postal ljudska glasba? Ja, seveda. Absolutno je. Temo ni bilo... Tomahawk, Softworks, Jebo Policijo, Kučica v cvečju, Brainstorm alias Možganska nevihta. Ja. To so komadi, ki si jih ljudje požižkavajo, ko se sprehajajo v Bistrici. Pa Jebi mir. Jebi mir tudi, ja. MSO, staj! Moški sporni organ. Z mojo repliko, prosim. To so, to so komadi... Demo 2001. To so mladi bistričano položeni zibelko. Tako, mi smo odraščali s temi bandimi, ko so zdaj že ljudske te popevke. Ja. Bistri za zelene. Ko vse, ko je dojenčka po ritki, on reče yeah! Ampak reče I had a feeling! Besedilo komade je zelo tega Pričo Pičo Šo, ne? Je zelo slikovito in dramatično. To bi špet mogo povedati, če gre za autobiografsko zgodbo ali samo plod bujne domišljije. V bistvu jaz tako govorim, ja? Zato ker mi je špet za upnost, ki mi je povedal, rekel je, da na mene ne smem povedati. Okay. Da on je v bistvu za Savinjo se mora delati, da smi, tako je nekaj smi rečen. Se mora delati, da spi, medtem ko sta dva tam v bližini delala nekaj na F, kar ni bilo flisanje ali pa frfotanje ali pa frnikolanje. Niti flisarje ni bilo tam. Niti flisar ni bilo tam. In ima bilo ful bad. In to je v bistvu bila osnova in komati kar nastal. Je rekel, to je, on je izlil to na papir, to je bilo zelo autobiografsko. To je bila ena travma, ki ga je ki ga še zdaj preganja v snu. Okay. In je zelo iskren komat. On je pa k temu dodal še svojo lastno travmo, da je... Ok, pustim. Smo rekli demokratiki. Nam je, ki je predstavljen z tudi materialom iz nove platne, ki bo išla z začetka naslednjega leta. Producent plate je kar kitarist benda Didi Baček. Didi, dobi Nam lahko namigneš, kako daleč... Nam lahko namigneš, kak daleč je produkcija? Ja, produkcija je daleč, na visokem nivoju. A ja. 60-vatno žarnico imam v klasiku delom, tako da bom super, vidim vse. Bo res drugo leto. Zdaj še je faza popravljanja vokalov, sicer že posneto je vse, ampak res še tiste minimalne korekcije autotuning, ko se tudi malo nivoji poravnajo, da bo res tiste... AUTOTUNING! Ne je vsa autotuning! Kare autotunamo, da bojo pasale vokalom, da bo pas je malo nivo. Zdaj popuštimali, tako da naslednje, v začetku naslednjega leta se bo išlo.
snimanje te plate potekalo na precej drugačen način kot snimanje prve. Čim je pridno snimanje celega benda na enkrat primerjavi z nasnemavanjem vsakega inštrumenta v sebi? Probam biti resno, ali ne. Se tako veš, kak je to? Le, tak je, resnica je. Ko ti nasnemavaš, ti probaš 700-krat. Ko pa ti igraš s bandom, pa probaš 7-krat. Ko hoč, če imaš 2 plan, probaš čut 17-krat. Vedno je številka 7, pač sam. 7 je? 7, ja. Če ne, da si dobro začeli v 7-mi, ali pa smo v 7-mi. Mi for, ko smo pojeli sendvičev. Tako dalje. Gledaj, ampak resno, manj poskusa je treba. Dejansko je manj treba. Manj poskusa je treba in obžalujemo, da nismo posneli še vokalo kar z prve. Zato ker zdaj, res pa jaz nastemavam in probavam. Jaz sem že počel nekaj 777, celi 7, tako da je poskusa bila zelo velika, tako da bolj vse naenkrat. In seveda, kar se zgodi bolje, da band se ni tako band, ne pa tako nekakšen DJ, ko nima pojma. To snemanje težje, a lažje zdaj? Snemanje je veliko lažje in veliko lažje. Feeling je bil boljši, občutek je bil boljši, ko smo odšpilali, posneli, komad smo rekli, poslušali 4 verzije, mogoče smo rekli, ok, zdale je blizu, dajmo še probati ta del popraviti, ko smo šli še enkrat, dvakrat, trikrat, ko smo ujeli tisti feeling, ko smo hteli, smo rekli, ok, to pa je to, lahko bomo delali naprej. Naslov nove plate, zakaj? Iščemo še naslov, ki bo povsem zaobjel konceptualno celoto, ki je naslednja plošča z naslovom XXXY. Ampak... Tudi jaz se učim, zanima me. Kar pa je skupni imenovalec. Zdaj sem, zadnji, ko smo se pogovarjala, če se spomneš, to je bilo v enem zelo dobro ogledanem posnetku, ki se predvajal na zelo znanem kanalu, imenovanem YouTube. Sva se pogovarjala, sem rekel, da nijem naslova, zdaj pa da nijem koncept. Ja, da nisem vedel, če bo koncept. Zdaj vidim, da je koncept, čeprav seveda tega nisem vedel. Seveda, konceptualist lahko tako dolgo išče koncept, da ga najde, tudi če povezuje krbit z... Vodo. Z vodo. Z številom 77. Glavnem... Znači, jaz sem bolj tehnične sorte, ne kar Andrej dokončan. Ne dokončan. Zgodba te plate je v prelomnem dogodku, ki spremeni pogled protagonista in mene, kogarkoli že. In mogoče ne bolj direktno zaobjema naslov komada The Morning After. Pravi, naslednje jutro, ko se zbudiš, vidiš stvar v novi luči. Ne? In to je tisto, kar se v teh komadih dogaja. Vedno pride enega preloma, da ene točke, kjer se oseba preobrazi. Ni nujno na boljše ali pa na slabše, ampak spozna nekaj, za česar spremeni svoj pogled. Tudi če spoznanje napačno mogoče, ali pa ne. Skratka, to je tisto, in eni komadi so v tem smislu pozitivni, pa negativni. Vsekakor je pa teza, teza je, da se človek lahko spremeni na sproti z mogoče kar prilagojočim mnenjem, da človek postane to, kaj je. Človek se lahko spremeni, tudi na slab se lahko spremeni, če ga dovolj dolgo neke zunanje okoliščine prepričujejo, da je drugače, kot misli, da je. Skratka. We'll be right back.
trend je, ne, ko greš kam pa, kje potuješ, ti nekaj plaža pa kje gora, ne, ko slikaš, ne, slika zraven svoje testice. Internet phenomenon.